Fras in Medvard in Fras in Medvard Show. V soboto. Na današnji dan v zgodovini človeštva. 28. marec je že, prav konec, april bo že, Fras. Ja, lepo. Ti malo, no. In kmalu bom starejši spet. Jaz mislim, až rekel pod rušo. To tudi, ja, to še ni 2 leti. No, gledajmo, kaj imamo? Na današnji dan se je rodil Raffaello Santi, italijanski slikar. Možen datum rojstva je tudi 6. april, niso ziher. Ja. Tako da danes ali 6. Ja, te pa naj šli pogledat v porodnišče. Okay. Tudi Aleksej Maksimovič Peškov, Maksim Gorki, ruski pisatelj. Njem je imenovana tudi Prešernova ulica. Tako. Se je rodil na današnji dan tudi Jure Franko, slovenski alpski smučar. Volimo Jureka više od Bureka, so peli navijači na olimpijskih igrah v Sarajevu. Dovito. Ja. Tudi Vince Vaughn, ameriški igralec, se je rodil na današnji dan. In pa Stephanie Joanne Angelina Germanota ali kaj, Lady Gaga. Tako. Na danes 40. 40, veš kako se ga bojo vrezali. Na nekem lovskem domu, ne? Ja, ki bo plac dobla, ne? Ja, Bruno Mars bo na žaru, pa bojo fuzbal špilali. Tako, ja, če ne opihalo. Tako. Pa not bojo lahko, ne, pol. Če bo zdaj ful pihalo, ne bojo rabili ven hoditi. Veš kaj mislim? Ja. Okay. In pa na današnji dan se je rodil tudi Will Smith, ameriški igralec bejzbola. Tako. Kdo pa je umrl na današnji dan? Žiga Herberstein, avstrijsko-slovenski diplomat, kartograf in zgodovinar. Tudi Sergej Vasiljevič Rahmaninov, ruski skladatelj, pianist, dirigent. In pa Marija von Trapp, avstrijsko-ameriška pevka. Tako. Ki je seveda bila navdih za moje sanje, moje pesmi, moje sanje. Ja. Tako. A ja? Ja, kaj naj veš, da je glavna vloga Marija von Trapp? Pozabil sem, ker sem bil star 3, ko sem to gledal. A si gledal? Ja. Dobro. Kaj pa se je dogajalo? Pojasni, marsikaj. Ja, kaj se je dogajalo na današnji dan? Leta 1910 Henri Fabre prvič poleti s hidroplanom Le Canard. Hidroplan. Raca, ne? Ja. Tako? Ni Le Canard, je raca. Ja, vem, ja, te že. Se pravi avion, ki pristane in zleti na vodi. Ker je hidro, ne? Raca. Tako, voda, plan. Ne? Ko ima voda plan, smo gotovi. Stara resnica. 47, Lady Gaga, torej 40 danes, svaka čast. Bravo. Da je zdržala. Dajmo si enega njenega nepredivjega, ker je le še sobotno jutro. Ne? Hold my hand. Gospa Repincle domač? Vse domače, Petržil, Bob, Koreja, kaj čete? Po čem pa je? Praktično zastojn. Ta vikend na mariborski tržnici. Tako pa dajmo preveriti, kaj imamo na tržnici danes in čez vikend. Marko in Tomaž sva tu, lepo zdrav. Zdravo. Z nama pa tudi vodja mariborskih tržnic, gospa Nataša Matijevič. Zdravo, dobro jutro, Nataša. Dobro jutro. Ok, kaj vidiš, brez besed smo, ker se bliža taki čas. Tako, danes je najlepši dan na tržnici, res takega dneva, kot je pa danes, boste pa težko doživeli, kljub vetru, ki še zmeraj malo piha, ampak ja, mi se ne damo, mi smo stojnice postavili nazaj, čez noč so bile položene, tako da nam jih ni odpihnila. Ja, pametno, ja. In zdaj seveda so tako obložene, da ni šance, da jih odpihne, ker je na tržnici danes pa res vsega pomladanskega, šunk in kar je pa najlepše danes je pa velikonočni zajtrk, tega pa vsi celo leto zelo čakamo, ja, kar tradicionalni, to imamo mi že kar enih 10-15 let. To zmeraj naredimo en teden pred veliko nočjo, da si naši kupci lahko pridejo sprobat, kaj pri kom bodo kupili šunko, kruh, sirčke, potičke, tako da imamo vse to danes na degustaciji in od 9. ure dalje bo vse to možno tudi probati. Kaj je omejeno
koliko lahko probam. Mislim, ali se lahko zares prepričaš? Ja, ker gre za degustacijo, degustiramo, ne? Ampak so pa tudi med našimi obiskovalci taki, ki se trdno prepričajo, kaj bo. Okay. Ja, sej, gled, moč vedeti, ne? Ja, da veš, to ki boš je le pomemben praznik, ne? Ja, res je. Tudi fajn je, ker je nastavljeno, pred vsakem pladnju je tablica, od koga je kaj, tako da lahko vidiš, čigav kruh, čigav sadni kruh, čigava šunka, čigava redkica, čigava čebula, tako da ja. To je tak en zelo lep običaj na tržnici in kupci ga zelo radi prenejo. Super, še enkrat več bi jaz samo rad opozoril, kot vsako leto velikonočni kruh, ne? Najprej morajo biti rozine, pol pa malo kruha okoli. Tako, ne? Za tebe. Tako da bi pozdravil vse, ki nimate radi rozin. Ja, to sem jaz, veš. Kaj pa te? Ne, z rozine jem surove, ampak v kruhu pa v potici pa nekako mi ne pašajo, ne, tako da tudi za take, kot sem jaz, imamo in potico in velikonočni kruh. Kaj pa za take, kot sem jaz, da so rozine povsod? Ja, imamo tudi takega, ki se kruha sploh ne vidi, ki je čist črn, tisti klocni brotelj, kako se reče temu sadnemu kruhu, je čist črn z rozinami, suhim sadjem in z vsem, kar pač imate take, kot si ti radi. Izjemno. Ok, torej velika noč je pred vrati, torej to je zagotovo na tržnici, kaj pa stalna ponudba, oziroma vse skupaj. V ostali ponudbi od mesarjev, perutninarjev, torej grill ponudba se že začenja, velika ponudba že grila, perutnin, začinjenih perutničk, sira za žar, in pa ostale mlečne ponudbe in pa seveda zunaj na zelenem delu, ko vidiš to mlado berivko, mlado špinačo, regrat, motovilec, tiste lepe hrustljave redkvice, okrogle, take, ko kar počijo, ko jo vgrizne. Ja. Jaz sem prejšnji teden že prvo domačo čemaževo juho rukno. Ja? Sitino. Dobra, to bi lahko, ne vem, mislim. Čemaž je zdaj na voljo in ga bo še kar nekaj časa, tako da ja, tisti, ki ste ljubitelji čemaža in ki ga ne poznate prav dobro, pridite raj na tržnico in ga kupite. Tako, ja, da ne bi narobe, ker je zadnjič smo ugotovila še ena rastlina podobna tej, tako da zdaj so že na 1, 2, 3. Tako da rajši ne. Jaz življenje ne bi vtrgal tudi, ne. Kosa trave, no. Ja, mogoče res zaupamo našim kmetom, ker pa res poznajo in vedo in imajo tudi svoje place, kjer nabirajo ta čemaž. Ja. Še za regrat, ker sem zadnjič videl, da je nekih 5 različnih regratov raste pri nas in vsaki neki drugi. Ampak dobro, z regradom ti ne more biti kaj hudega, ne, malo je grenek, pa ni dobra solata, če je kaj se znajde noter, ampak čemaž je pa že resna napaka. Ja, zelo resna. Ne? Regrat, Marko, vidiš, imamo tudi tu vuni, pod stopnicami, ne? Tako da si bomo tu malo vun porezali. Stotih fug vun. Nataša, kaj pa glede te velikonočne ponudbe, zdaj samo degustacija ali so tudi že stvari za kupiti? Potico si lahko že naročite, torej pri vseh, ki prodajajo potice, jo lahko že dobite, kajti imajo že sveže potice, ki so jo pekli včeraj po noči in danes je že prišla čist sveža. Lahko si jo pa naročite, od srede dalje bomo na tržnici polno založeni, tako da od srede dalje bo potica tista, ki si jo boste naročili, zdaj pa tudi je že, no. Mlečni kruh ne, ta bo zadnji dan, petek, sobota bo mlečni kruh, da bo lepo fin, svež, všeč. Šel bo po rumu in po rozinah. Potico si pa lahko kupite naprej. Tudi jajčka je pametno, če si jih kupite že zdaj, kaj tista čisto sveža jajčka se težko lupijo. Ja, tista so tečna. Tako da jajčka si boste kupili sedaj, tudi šunko si lahko že kupite sedaj, tudi šunka je že na voljo, tako da če imate že željo, da si nabavite surovine in drug teden morda ne boste imeli časa, kar pogumno na tržnico danes vse boste dobili. Evo, gospa že gre, ne, z vozekom. Zadaj, ne? To mi dva vedno tu spremljava, veš, Nataša, tu mimo okna preko glavnega trga, samo ko začnejo, ne? Proti tržnici s takim lahkotnim korakom, ne, nazaj pa vlečejo. Nazaj pa ceker, pa gledajo te vedno male čebule ven, pa solate, pa tako fajn videti. Ok, en komad si privoščimo in smo čez 2 minuti nazaj.
Gospare Pincle domač? Vse domače, Petržil, Bob, Koreja, kaj čete? Po čem pa je? Praktično zastojn. Ta vikend na mariborski tržnici. Tako, vse domače, ne pozabiti tega, ne pozabiti tudi dejstva, da je domače le domače, ne? Ja. Kot so rekli v eni reklami. Nataša Matijevič, vodja mariborskih tržnic, tudi danes tukaj. Lepo zdrav, dobro jutro. Dobro jutro. In tudi danes, žal, po eni strani nisi prišla praznih rok, čeprav ti vedno rečemo, ne nosi, ne vlači, včasih tudi neke težke, kakšne lubenice si že nosila. Pa piše, cele. Zdaj imamo 6 kosov doma. Ampak si spet nekaj velike vreče. Enostavno morata probati, če delata s tržnico, ne morata vedeti, kaj so okusi, ki so iz tržnice, in ja, danes sem vam prinesla šunko. Torej, da boste videli, kaj je domača šunka. Rol šunko sta dobila, torej to je ta tista, ki je zvita v rolo, v mrežici, da se jo boste lahko skuhala. Ni pa to edina šunka, ki jo imamo na tržnici, torej med velikonočno ponudbo imamo prekajene šunke, ki so pri obeh mesarjih, oziroma pri vseh 3 mesarjih prekajene na klasičen način, lepo počasi prekajene, soljene, in poleg rol šunke imamo tudi navadno šunko iz stegna. Notranji del ali pa oreh ali pa križni del, nekatere so malo bolj mastne, nekatere malo bolj sočne, pač odvisno od tega, kaj imate radi. In za vsak okus, torej za vse poznavalce šunke na mariborski tržnici ni je take, ki je pa vi ne bi želeli imeti. Torej, to je šunka, najdete tudi velikonočne krajinske klobase. Prinesla sem vam pa tudi fino, mlado, dišečo, tako hrustljavo redkvico, pa čebulo, tisto res prvo, svežo domačo, ki je wow. Ja. In pa seveda klasika, ne, orehova potica, brez orehove potice velike noči ni. Kurjo kožo spet. In, Nataša, ono šunko, ki si lani prinesla, jaz sem s takim veseljem jedo. Ja, in še enkrat, če ponovimo, prosim, točno tega sem se držal, kot si rekla. Ja. Na kilo šunke 1 ura kuhanja. Pri kuhanju šunke se res plača držati tega pravila, zaradi tega, ker je potem šunka res pravilno skuhana in pa pravilno sočna. Če jo po kuhanju, torej kilo šunke, 1 ura, in po kuhanju jo pustimo, da se ohladi do hladnega. V vodi. V vodi, tako. Točno to sem naredil in potem je ven teklo z nje vse. In je šunka samo šunko bi lahko jedel, nič druga. Par dni, ne, ta šunka ostane potem kar nekaj dni v hladilniku, fina, lepa, sočna, dišeča in ja, tega pravila se je res pametno držati. Tudi klobase skuhajte, če jih kuhate, jih pustite ohladiti v vodi. Tako da to je eno tako pravilo pametnih starih mam. Jaz tudi ne. Ja, ki pravi hrenovko tudi. Ja, hrenovka ti bo pa fajn razpadla, tako da potem še zmiksaš pašteto. Ok, seveda ne hrenovke. Ok, torej, šunko smo rešili. Moram te tudi pohvaliti, Nataša, oziroma Bravnjake in Branjevce. Tudi prejšnji teden, 2 tedna nazaj, ko si prinesla mlado čebulo, smo jo potamanili še isti dan. Mi tudi, ja. Kar tak. Z vrečke, pa kaj. Ja, ta prva mlada čebula je res taka, da jo daš v roko in jo hrustaš, ker je res dobra. Ja. Tudi redkvico obožujem, jaz se že veselim. Sicer pa kaj vse imamo zdaj za veliko noč? So tudi kakšni okraski mogoče tam? Ali... Ja, za veliko noč boste lahko kupili na tržnici tudi rože, torej velikonočni šopek, ki bo na mizi, kakšne narcise, kakšne oljčne vejice ali pa vrbove vejice, ki jih boste okrasili z jajčkami, spihanimi ali kakršnimi koli drugimi kupljenimi okraski, da bo velikonočna miza lepa in pa seveda kralj veliko nočine, ki nam reši življenje, to je pa gospod Hren. Ja, točno. In že lani smo se pogovarjali, kako fajn paše šunka, pa hren gor, pa vse. In da čez leto nesramno radi pozabimo na hren. Ja, spomniš fraz, ko smo midva si sendvič kakih kdaj naredila poseben, pa daš malo hrena samo not. Ja, pa je to čez nekaj, wow. Hren enostavno pač ne smemo pozabiti, ker je hren tisti, ki nam malo trebuščke pomiri, ko pojemo toliko mastnega jajc, sira, šunke in pa ostalih dobrot. In hren je tisti, ki nam malo pomaga urediti prebavo in pa
nam malo pocarta trebuščke. Tako, ja, da ni tega šoka. Ne? Skratka, vse je za veliko noč pripravljeno. Vse je, torej od rožic, vejic, oljčnih, vrbovih, vse lahko dobite, tako da za pravo velikonočno pojedino boste dobili vse na tržnici. Moramo pa povedati še, da si nabavite pravočasno, torej tudi soboto dopoldne bo še, seveda tržnica tudi odprta. Nedeljo bomo pa vsi skupaj lepo sedeli z družino in uživali v velikonočnem zajtrku, tako da v nedeljo 5. aprila na velikonočno nedeljo bo tržnica zaprta, tako da vam... Pa ponedeljek verjetno tudi. Ja, tako da vam želimo, da boste uživali v naših dobrotah. Dovolj jih bo, tako da boste vsi dobili svoj kos nečesa, kar boste dali na velikonočno mizo. In pa res lepe praznike in pa veliko veselja z našimi dobrotami. No, super, čudovito, Nataša, hvala lepa za te lepe besede. Naj še samo spomnimo, da če misli danes kdo malo zakurit gor, na tržnici tudi morska ponudba, tudi ribice imamo. Res je, predvsem naslednji petek. Ja, velikonočne orade. Ne pozabite na ribarništvo na tržnici, kaj ti ponujala bo res veliko izbiro svežih rib, školjk, mehkužcev, vsega, kar si boste zaželeli, tako da v petek v ribarnico, v soboto pa kuhamo šunka. No, fantastično. Izjemen plan. Hvala lepa, Nataša, hvala za darile, pozdravi lepo tam na tržnici. Uživajte in boste povedala, kakšna je bila vaša velikonočna pojedina. Brez skrb. Če bodo takrat zdržala. Hvala lepa. Adijo, Nataša. Pregled tedna. Obeležili smo materinski dan. Tudi studio sta obiskali skupini Liquid Gasoline in Mariborčani No For Scan. Doživeli smo vremenski preobrat. Domen Prevc je v prvi tekmi finala sezone v Planici prišel do izjemno pomembne zmage in s tem prevzel vodstvo v skupnem seštevku za mali kristalni globus. Danes so 9:30 ekipna tekma. Tako, Nika Prevc pa je v drugi seriji za trening postavila ženski svetovni rekord in poletela 242,5 metra. Močan veter je povzročil nemalo težav. Z mariborske občine pa so sporočili, da se bo radar v prihodnjem tednu preselil na Čufarjevo ulico. To je bil pregled tedna v 3 stavkih, ki to niso, ker jih je 7. 3 zabavna dejstva o vetru. Ker je pihalo. Ker je aktualen. Tako. Prvo, vemo, da veter večkrat prinese saharski pesek tudi k nam in bolj imamo vsi vsrane avte. Ja, žute. No, veter pa redno in ves čas nosi pesek, recimo tudi čez Atlantski ocean in v Južno Ameriko, natančneje v amazonski pragost, kjer služi kot naravno gnojilo. Bravo. In se razmišlja, mogoče sploh pragozda ne bi bilo, če ne bi bilo peska iz Sahare. Oziroma vetra, ki bi ga tja nesel. Ja. Svetovno. Ne vem, kako dobro. Drugo, fen poznamo, ne? Topel, suh, sunkovit veter. Poznamo ga v alpskem in predalpskem svetu in zabeleženih je več primerov ljudi, katerim fen povzroča težave, baje da vpliva na počutje in zdravstveno stanje. To se odraža v divjem utripanju srca, glavobolih, krčenju mišic, psihozi in tako dalje. Tudi prepirljivost je baje v času fena višja. Nič od tega sicer ni dokazanega, ampak so neki primeri, ko se to ves čas dogaja in še ne vejo točno zakaj, ampak očitno je nekaj na tem in najverjetneje je povezano tudi s tlakom, bolj kot pa z vetrom. Ja, da so vsi tečni. Ja. Pa še malo piha, toplo. Tako. In tretje, Commonwealth Bay je odprt zaliv na Antarktiki, kjer celo leto piha. Zapisan je v Guinnessovo knjigo rekordov kot najbolj vetroven kraj na svetu. Vetrovi tam redno dosegajo hitrosti do 240 km/h. Povprečna letna hitrost vetrov pa je 80 km/h. Celica je... Poleti se tu in tam malo umiri, pravijo, po zimi pa ti vetrovi povzročajo mogočne nevihte, ki se lahko začnejo kar tak, brez opozorila in traja zelo dolgo.
Super. Kako mora biti to fajn. Ja, Tam, tudi naenkrat. da si neki pingvin, pa nekaj gledaš, tam pa nekrat. Ja, pa glih se zmeniš za piknik, pa vse, pa nekaj. Tako. In skočiš v vodo, kjer te poje neki morski lev. Orka. Pa to je. Dobro, da smo tu Res je. in da nismo pingvini. Ko se mi pa to zgodi? Se spomniš, Marko in poslušalke in poslušalci, ko sem prejšnji teden govoril o stenski uri, ki ne deluje pravilno? Ja, No, zadnjič sem jo vzel dol, v smislu, dobro, te pa nič, pa sem jo imel na mizi tak enih 10 minut, pa pogledam, pa najdem končno šraufe, neke 3 maglih, najmanjše na svetu, v najbolj globoki luknji, seveda, ne, nimam tega orodja. Sem se dobro, ja, da ne vem, ki zdaj tega šel delati. Nastavim uro nazaj, ker ni prav delovala, in jo dam nazaj gor na steno in je to bilo to. in je začela delovati. Tako. Ne, veš, da sta se kazalca zataknila, ne? Tam pri 5:05, ne? Pa ni šlo naprej. No, zdaj gre in je vse ok. Fantastično. Ko se mi pa to zgodi? 3 zabavna dejstva o Preprogah. Zakaj? Zato. Okay. Zakaj pa ne? Ja, dobro. Ne? O preprogah, vredo. Tako. Najstarejša preproga na svetu, pazi, je stara približno 2500 let. Še obstaja. Dejansko, ja. Paziriška preproga, najdena leta 1949, seveda, je bila odkrita v sibirskem grobišču, kjer se je stoletja ohranjala lepo v ledu noter. Wow. 2x2 metra, nekje je velika, na njej pa so zapleteni motivi konjenikov, grifonov in jelenov. Zanimivo. Ja, tako da so že takrat. Mogoče so grifoni takrat obstajali dansko. Ja, ne vem. Griffin. Ja. Grifon. Ja. Ok, sifon. Ja, se pa imaš, to je tudi pes, ni samo mitološka žival. Žival. Ja, no, žival s ptičjo glavo in krilatim telesom, četveronožca ali kače, si mislil? To ja. Ja. Je tudi večji lovski pes. S košatim. Okay, vidiš, tega pa nisem vedel. No, verjetno so onega delali, ne? Potem drugo dejstvo, ki je mogoče prav tako zabavno, letno se reciklira na milijone plastičnih steklenic za izdelavo preprog. Nisem imel pojma, da se to dogaja. Jaz tudi, ne. Predelajo se potem te plastične flaše v prijetne materiale za talne obloge. Zanimivo. Pa še vedno je toliko plastike, ne? Ne, leži. ne morajo dovolj tepihov narediti. Ja, tako da dajte si neki tepih omisliti. Potem malo manj zabavno dejstvo, študije kaže, da so preproge lahko do 4000 krat bolj umazane kot straniščna deska. Ja. Lepo. Na tavžnite bakterije lahko not in na kilograme umazanije. Res je. Če imaš mačko ali psa, se to še verjetno početveri. Verjetno, ja, zna biti. In še eno bonus dejstvo, odkot rdeča preproga, baje, da ta tradicija sega v starogrško igro Agamemnon, kjer je rdeča pot simbolizirala veliko dobrodošlico. Nekaj takega. In še eno bonus dejstvo, rdeče preproge, tiste hollywoodske, Ja, ko imajo za Oskarje, pa vse to, vsako leto je nova, ono pa beg vrže. ja, logično. Glede na dejstvo nazaj eno, da je 4000 krat bolj umazano kot hajzl, Verjetno res. mogoče pa šuhe imajo vsrane, ponavadi filmski zvezdnik. Fras in Medvard in Fras in Medvard šel v soboto.